Katera je najboljša vadba za hujšanje? Večina ljudi misli, da je odgovor preprost. Samo se je treba matrati, švicati, porabljati kalorije in kilogrami padajo. Ampak če bi to res delovali, bi vsi tisti, ki trenirajo, že bili suhi, ampak niso. Razlika je v tem, da večina ljudi s prekomerno telesno težo ne samo ima težave s kilogrami, ampak tudi z metabolizmom. In vadba mora te težave reševati, da lahko lažje shujšate, ste manj lačni, porabljate več energije, konec koncev tudi maščobe, in da se s hujšanjem nikoli več v življenju ne ukvarjate. Cilj tega videa je, da do konca natančno razumete, kaj vse vaše telo potrebuje in da boste potem lahko sami kritično ocenili, katera vadba in kakšna aktivnost je smiselna, kaj je najbolj produktivno in kako vse skupaj sestaviti v celoto, ki vam zagotavlja rezultate, ki si jih želite. Moje ime je Jan, sem kineziolog in vodja v športni kliniki. Že več kot 10 let ljudem pomagam shujšati z našim shujševalnim programom in danes vam bom razkril celoten pristop, ki ga dejansko koristimo. Vadbo bomo razdelili v 3 tipe. Vsak tip vadbe trenira in izboljšuje svoj sistem v telesu in ti 3 tipi vadbe bodo v prvi vrsti izboljšali vaše zdravje na dolgi rok, mimogrede pa boste tudi shujšali. Začnimo s prvim tipom. Torej, pri hujšanju je cilj, da zgubljamo maščobo in ohranjamo mišice. Mišice so tiste, ki poskrbijo, da je metabolizem visok oziroma hiter in to dosežemo z vadbo za moč. Čas je, da se tudi sami začnete zavedati pomembnosti vadbe za moč. Ker če gledamo samo iz vidika hujšanja, so mišice aktivno tkivo, porabljajo energijo tudi, ko počivate, ko spite, ko sedite za računalnikom in več kot imate mišic, več kalorij vaše telo porabi vsak dan, brez da karkoli naredite. Poleg tega pa vadba za moč med hujšanjem telesu pošilja signal, da mišice potrebuje, da porablja pa maščobe in ne mišic. In to je ključno, da se na koncu izognete tako imenovanem jojo učinku. Iz vidika zdravja pa z leti vsi zgubljamo mišično maso. Veste, kaj vas v resnici postara? Ne gube, ne sivi lasje, ampak ko se vaš korak upočasni, ko težko vstanete s stola, ko se težko prepognete, da se igrate z vnuki. In vadba za moč vam vse to da nazaj. Mišice so vaša zakladnica mladosti in vitalnosti. In o koristih vadbe za moč vam zdaj lahko govorim še 1 uro. Da strnemo, vadbo za moč morate izvajati 2 do 3 tedensko. 2-krat povsem zadostuje, tisti pa, ki imate mogoče manj mišične mase ali pa mogoče ne jeste veliko beljakovin, je smiselno za moč delati 3-krat tedensko. Osredotočajte se na vaje, kjer so aktivne velike mišične skupine in kjer v enem gibu aktivirate čim več mišic hkrati. Cel trening je lahko samo 5 vaj. To je to. Eno vajo za noge, recimo izpadni korak, počep, stopanje na višjo stopnico, potem ena vaja, ko potiskate stran od sebe nekaj oziroma sebe stran od opore, potem ena vaja vlečenja, ko se nekam dvigujemo ali pa vlečemo neko elastiko k sebi, potem ena vaja predklona, da vključimo hrbtne mišice in mišice na zadnji strani nog, potem pa še eno vajo za trebuh in s tem pokrijete vse. Sploh za začetek ne rabite čist nič več kot to, s tem dobite vse koristi za zelo malo vloženega časa. Vsako vajo ponovite 2 do 4-krat v enem treningu, seveda z vmesnimi pavzami, ciljajte na 8 do 20 ponovitev. Če jih zmorete več kot 20, morate vajo otežiti, če jih zmorete manj kot 8, si pa vajo olajšajte. Zadnje ponovitve pri vsaki vaji morajo biti res težke, in samo tako bo trening dovolj stimulativen, da se bodo vaše mišice odzvale. In cel trening tako z ogrevanjem mora trajati tudi samo 30 minut, če ste produktivni. Zdaj pa to ne pomeni, da samo nekaj skačete, ampak pa na hitro delate. Tehnika mora biti pravilna, da se ne poškodujete. In če se tega lotevate sami, je smiselno za kakšno uro najti kineziologa, ki vas bo naučil pravilne tehnike. In to je to. To je vse, kar rabite vedeti o vadbi za moč. Zdaj smo poskrbeli za mišice, poskrbeli za metabolizem, ampak to je šele prvi del. Mogoče si zdaj lahko mislite, ok, zdaj pa še malo kardija in je. In potem začnete hoditi na tekočo preprogo, se znojite, čakate rezultate, ampak rezultati pridejo počasi, mučite se in pogosto vse kilograme dobite nazaj. Zakaj? Ker nepremišljeno potenje in matranje ne reši vedno konkretnih težav, ki jih imate.
Večina ljudi, ki se bori z debelostjo ali prekomerno telesno težo, ima metabolne okvare, zaradi katerih njihove celice slabše porabljajo maščobo, so po vadbi lačni, utrujeni, obroki jih ne nasitijo in težko shujšajo. Potem sem posnel cel video z naslovom Zakaj nasvet jej manj in gibaj več ne deluje. Link je upam na ekranu ali v opisu in toplo priporočam, da si ga ogledate, da se tukaj ne ponavljamo. Torej, na kratko, večina ljudi s prekomerno težo ima oslabljene te celične tovarne, mitohondrije, ki proizvajajo energijo. In to težavo lahko rešimo z dvemi tipi vzdržljivostne vadbe, ki vsaka napada problemi svoje smeri. Prva je intenzivna intervalna vadba. To so kratki treningi, kjer izmenjujete obdobje močnega napora s kratkimi odmori. Naprimer, hiter in težko vrtite kolo 30 sekund, potem 90 sekund počivate in ponovite 3-krat, 5-krat. Bistvo ni trajanje, bistvo je, da je obdobje napora res naporno, da čutite, da delate in potem je tak trening lahko tudi samo 10-30 minut dolg. Zdaj, kaj pa smisel tega trpljenja? Taka intenzivna vadba sproži najmočnejši signal za izboljšanje celotnega vašega sistema, od srca, pljuč, ki dostavljajo kisik do teh celičnih tovarn, mitohondrijev in pa samih tovarn, ki proizvajajo energijo. Vse se izboljša hkrati. In potem tudi vaše telo začne porabljati več energije in bolje kuri maščobo. In to se pa vse zgodi dosti hitro s tem tipom vadbe. Kondicija se izboljša v tednih, ne mesecih. Zato so za hitro izboljšanje celotnega tega energijskega sistema intenzivni intervali najboljši. Ampak ima pa ta tip vadbe tudi svoje minuse. Prvič, kalorično intervali ne porabijo toliko, kot si morda mislite. Če upoštevamo vse odmore, dejanskega napora mogoče 15 minut in čeprav je napor velik, ne porabimo toliko kalorij, kakor trenerji radi govorijo. Drugič, takšni treningi so stres za telo. Starejši kot ste, več terjajo. Realno 2-krat na teden so takšni treningi čisto zadost. Tretji minus pa je, da tvegate poškodbe, ker so intenzivni treningi pri nepripravljenem telesu recept lahko za težave. Zato, če ste popolni začetniki, z intervali ne začeti takoj. Najprej zgradite neko osnovno kondicijo, hodite, kolesarite, da se telo navadi na napor, šele potem pa lahko dodate intervale. Zdaj pa, kdaj in koliko? Predlagam, da intervale izvajate 2-krat tedensko. Lahko tudi takoj po vadbi za moč na iste dneve. Tako imate samo 2 treninga, ki zajameta oboje. Napor mora biti takšen, kot smo rekli, da po intervalu čutite, da ste res delali in komaj dihate. Naprimer 30 sekund polnega napora, 90 sekund počasi, ponovite 5-krat ali pa 8-krat. Ali pa 4 minute hudega napora in 4 minute lahkotno, pa ponovite 3-krat. Tukaj se lahko malo igrate s časom. Glavno, da je kontrast med delom in odmorom velik. Idealna za to sta sobno kolo ali pa tekoča preproga, ker res lahko prilagajate in kontrolirate to intenzivnost. Torej, intenzivni intervali so odlično orodje, da izboljšate celoten energijski sistem. Ampak sami po sebi za hujšanje niso dovolj. Rabite še tretji tip vadbe, ki bo temelj za vse. In ta tip vadbe za hujšanje je toliko počasen in neintenziven, da se vam zdi, da komaj kaj delate. To je hoja, kolesarjenje, mogoče plavanje, ampak v takšnem tempu, da se lahko pogovarjate, se rahlo znojite in sploh ni težko. In tukaj moram poudariti, res počas. Jaz velikokrat rečem svojim strankam, hodite ali pa vozite kolo toliko počasi, da brez težav poveste cele stavke. Če komaj dihate, ste definitivno prehitri. Tak tempo mora biti, da lahko praktično dihate samo čez nos. In čeprav se vam zdi, da s tem ne naredite nič, brez skrbi, ker na nivoju celic se dogaja natančno vse, kar se mora. Ne rabite vedno čutiti bolečine in izčrpanosti, da je trening produktiven. Ker pri tem tipu vzdržljivostne vadbe tudi ni cilj, da se utrujate. Cilj je, da greste počasi in čim dlje. Čas in trajanje sta tukaj bolj pomembna kot intenzivnost. Zdaj, zakaj počasi? Zakaj tak tip treninga? Kot smo govorili v videu o metabolnih okvarah, vaše celične tovarne lahko za gorivo porabljajo 2 stvari. To so ogljikovi hidrati kot neko turbogorivo in pa maščobe kot počasno gorivo. In ko se gibate počasi, te tovarne delajo pretežno na maščobe. Dobesedno trenirate te celične tovarne, da spet začnejo kuriti maščobo. Zdaj, tudi intervali izboljšajo te celične tovarne, ampak med intervali vaše telo kuri ogljikove hidrate,
ker je intenzivnost previsoka za maščobe. Torej, intervali izboljšajo kapaciteto teh celičnih tovarn, ampak same tovarne takrat maščobe ne kurijo. Med počasno vadbo pa na drugi strani se dogaja oboje hkrati. Izboljšujete sposobnost teh tovarn in pa hkrati med samo vadbo dejansko kurite maščobo. Rezultat je potem, da sčasoma natrenirate telo, da kur maščobo tudi pri mogoče malo bolj intenzivnih aktivnostih kot pa prej. In posledično boste po vadbi manj lačni, imeli boste bolj stabilno energijo čez cel dan in dejansko boste kurili maščobo. Zdaj, kolikrat je pa smiselno izvajati te počasne vadbe? Čim več. Lahko tudi vsak dan, ampak vsaj enkrat tedensko minimalno. Tempo, tako kot smo rekli, mora biti takšen, da se znojite, lahko se pogovarjate in dihate lahko praktično čez nos. Idealno kolesarjenje, hoja po ravnem, hoja v hribu je velikokrat preintenzivna, ker po ravnem lažje kontrolirate tempo in tukaj morate res začeti počasi. Ne zato, ker ne bi imeli kondicije lahko, ampak zato, ker tudi vaši sklepi se morajo navaditi na več tisoč ponavljajočih korakov in gibov. Tako da na začetku mogoče je dovolj nekih 20 minut, potem pa stopnjujte do ure, ure in pol, mogoče celo več. In to je to. Zdaj smo razkrili vse 3 tipe vadbe. Zdaj, kako pa to organizirati v eno celoto? 2krat tedensko vadba za moč in intenzivni intervali na koncu. En trening lahko traja skupaj 45 do 60 minut. Preostale dneve pa ta počasna vadba, tega pa čim več. Se pravi, vsaj enkrat na teden, pa vse do 5krat tedensko, po 30 do 90 minut. Hoja, kolo, tudi plavanje je ok. Vsega skupaj, se pravi vseh 3 tipov vadbe, je torej 4 do 5 ur na teden. Če imate res malo časa, potem delajte samo vadbo za moč in intervale, 2krat tedensko, to je nek minimum, ki vam bo še dal rezultate. Ampak razumite, da potem ne morete pričakovati idealnih rezultatov, ker, dragi moji, ni dvigala do uspeha, morali boste po stopnicah. In ko boste enkrat začeli in boste občutili vse te koristi in zdravje, vam bo vse povrnili nazaj. Torej, vadba za moč, da ohranjate mišice, izboljšate odzivnost na inzulin, te intenzivni intervali, ki bojo gradili in pomnožili vaše celične tovarne in pa konec koncev ta počasna temeljna vadba, da bojo te tovarne znale kuriti maščobo in da boste porabljali kalorije brez stresa za vaše telo. Vse 3 vadbe bojo skupaj naredile hujšanje lažje in dolgoročno vzdržno. Kolikor se želite tega lotiti s strokovno pomočjo, v Športni kliniki nudimo rešitve tako v živo kot tudi online, več najdete pa v opisu. Se vidimo v telovadnici ali pa v naslednjem videu.